imam šole, imam izkušnje, mam firmo, dajem na voljo v svoj čas najboljšemu ponudniku. Ker kamorkoli kličem, za kjerokoli delo izvem, kjerkoli ših si najdem, redne službeni in zato potem delam. Večer domov, sem še vedno v službi, nedeljo zjutri berem mele, ker drugače so rekli, da boj najlega druzga, mlad sem in lahko zdržim. Brez boliške in dopusta, brez regresa, brez božičec, brez plačnega provoza in skoč upam, da boj sploh plačen v roku, ker jaz pač delam. Delam, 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 delam kot prekarc, če hočem et po godbo. Kažajo s prstom na me, jaz pa moram vsak mesec plačati davke in prispevke. Ne pravim, da je reden šiht za vse. Šteka potrebe fleksibilizacije, sam zakaj ne se vedo več spejo. Zakaj vsi delamo prek agenci, da vsak mora delat. Je bila dela, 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 dela kot prekars. Dela, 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 dela kot prekars.